Prijatelji, tole pa moram posnet, ne? Tole moram pa posnet in povedati, ker je zapisati premalo kulno. Poslušajte to. Grem jaz v papirnico, ne? Oziroma v knjigarno nabaviti neke obrazce. Nisem niti vedel, ali je odprto ali ne, ne? In grem. In pridem do vrat in uradno so zaprti, ampak imajo pač pred vrati mizico, kjer pač poveš, kaj hočeš, ne? Kot neka dostava na dom ali kaj ne rečem. Ženska tam stoji, ne? In rečem, da bi imel ta in ta obrazec, pa mi reče, ne morem vam ga dati, dokler me po telefonu ne pokličete. Pa čakaj, kurba, gruntam. Kva? Rečem, čakajte, gospa, če sem tu, ne? Ja, se ne čujeva, ne? Ja, ampak morate me po telefonu poklicati, ker samo preko telefona sprejemam naročila. Pa jo gledam, rečem, čaki, pizda, tu sem, gospa, govorim vam tu. Rekla, vem, gospod, ampak po telefonu me morate poklicati in povedati, kaj bi radi. In vzamem fucking telefon in jo pokličem, čeprav je stala pol metra od mene, in ji po telefonu povem, kaj bi rad, čeprav je krati slišala to še uživo, ker sem bil tako blizu, ne. In potem je šlo. In pazite to, ne sprejemajo pa fizičnega denarja, torej kovancev ali papirja, ampak samo kartico, ker je pač možnost okužbe v papirnicah in knjigarnah z denarjem znatno večja kot v navadnih živilskih trgovinah, ne? Ker tam denar ni okužen. No, se pravi, družba moja draga, tole pa je komedija vseh komedij, ne? Si predstavljate, da se dobite na zmenko z neko bejbo in ji morate po telefonu, čeprav zraven nje stojite, poveda, da vam je všeč, ne? Ker če ne, ona to ne registrira. Pa se niso krive papirnice, da se razumemo, ne? Se je tudi uspešno na smeh, ampak to so pa lude stvari, ne? To je pa čista komedija, ne? Tako da, glej, svaka čast tistim, ki so si izmislili te stvari, ne?